Živja, nahajamo se na glavnem trgu v Kranju, kjer bo potekal slovenski 12-urni tek 22. avgusta. Tukaj le bo srednje prizorišče, štartno ciljni prostor. Danes vam bomo pokazali progo. Kar gremo. Tukaj tečemo proti Pungartu, mimo Pavšlerjeve hiše, mimo mestne hiše. Znane gotske cerkve svetega Tantijana. Prešernovo gledališče Kranj. Tamle na koncu je Pungart. Mi bomo pa prej zavili levo na Tavčarjevo ulico. Po Tavčarjevi ulici tečemo mimo tržnice in mitničarske hiše. Tržnica, mitničarska hiša. Gre za krožno traso, ki je dolga 1292 metrov in ima mednarodni certifikat. Prejeli smo pa tudi srebrno značko za slovenski 12-urni tek od Mednarodne zveze ultramaratoncev. Zdaj prihajamo na Maestrov trg. To je edina točka, po kateri se bomo tudi vračali nazaj. Tečemo proti mestni knjižnici Kranj. Tukaj zavijamo desno proti knjižnici in gremo okoli knjižnice. Zavijamo levo na intervencijsko pot. Vračamo nazaj proti Maestrovemu trgu. Danes je kar nekaj dogajanja v Kranju, kar nekaj obiskovalcev, vendar obljubljamo, da bo 22. avgusta Kranj poln navijačev, da bojo navijali za vse vas. Zdaj se že bližamo štartno-ciljnemu prostoru. Tukaj je znameniti Gorenjski muzej. Ljubljanska hiša. Tukaj se naš krog zaključi, tako da vsi tisti, ki se še niste prijavili na slovenski 12-urni tek, toplo vabim, da to naredite čim prej in se vidimo 22. avgusta v Kranju. Čau!